Ali veste, kdaj je 1. januar postal prvi dan novega leta? V videu, kjer sem govoril o izvoru imen mesecev, sem omenil, da je rimski koledar v začetku imel samo 10 mesecev. Kasneje pa je potem Numa Pompilij dodal še 2 meseca in to sta bila januar in februar. Potem je skozi stoletja prihajalo do vedno več neskladi med koledarjem in soncem in zaradi tega je leta 46 pred našim štetjem Julij Cezar naredil reformo koledarja, posvetoval se je z najboljšimi astronomi in matematiki in predstavil julijanski koledar. In ta koledar odblizu spominja tudi na gregorijanski koledar, ki ga dan danes uporablja večino držav po svetu. Delno je to storil tudi zaradi tega, ker je s tem hotel počastiti boga Janusa, torej boga začetkov, ki ima dva obraza in eden izmed obrazov gleda nazaj v preteklost, drugi pa naprej v prihodnost. In ker smo tudi mi tik pred pragom novega leta, bi vam ob tej priložnosti želel voščiti vse najboljše v novem letu.